Tukaj bi še tretji četrtini povedal, da gre za povsem nezbranost Heliosa, ki je prišel iz garderobe, ker me prazno preseneča. Delič je povsem odrezan, praktično ne obstaja. Kmalo to gotovi tudi Rado Trifunovič, tudi štiri faule hitro naredi. Vidi se, da je povsem dekoncentriran, nekoliko tudi znerviran, ker mu pač enostavno nič ne gre. Vigro vrne snova. Helios kaže to svojo dekoncentracijo in pa slabo zbranost tudi na način, da ogromno faulov nepotrebnih naredi zgodaj preide v bonus in to omogoča domačinom, da z malimi prekrški praktično prihajajo na linijo prostih metov in tudi vzdržujejo to prednost. V koncu četrtine pametna poteza Aliloviča, spočije Dragiča, ki naredi tretjo osebno napako, spočije Pavića in spočije Novaka praktično s tem napove, da jih bo vrnil v ključnih trenutkih, spočite sveže in to je ena od recimo ključnih stvari, ki so se zgodile na današnji tekmi. Na drugi strani pa Helios ni sposoben niti, ko se zgodijo te rotacije in ko ima Slovan recimo ekipo brez nosilcev na igrišču, ni sposoben preokreniti ničesar, tako da pred začetkom zadnje četrtine plus 5 za domačine povsem zasluženih in povsem realna slika današnjega srečanja. V zadnji četrtini pa se je pokazalo, zakaj je recimo košarka včasih nekoliko nepredvidljiva, pa da je to zanimiv šport, pa tako kar radi povemo, da 5 točk seveda ni nič in Helios je recimo v vsega 5 minutah, ko je pokazal nekoliko normalno sliko, pa še to predvsem zaradi tega, ker je bil spet Slovan recimo temu nekoliko bolj medel, je v 5 minutah praktično skoraj da odločil srečanje. Prišlo je do 69-63, pretopili so to razliko iz minus 5 na hitrih plus 6, se pravi delni z delnim izidom in 5 minut pred koncem praktično, lahko rečem, dokaj nezasluženo prišli do tega vodstva in vse karte imeli v svojih rokah. Time-out sem že prej omenil Alilovič, sicer nekoliko pozen, a še kljub samo recimo se je izkazalo, da v pravem trenutku. Ko je vrnil na igrišče Dragiča, Novaka, Pavića, rezultata sicer takoj ni bilo, ampak že v naslednjem trenutku praktično Novakova trojka, prodori Dragiča, je vse hitro zasukalo, hitro je prišlo do tega izenačenja in na koncu zaslužena zmaga Kodeljevčanov, tudi če to tekmo zgodil, moram reči, da bi jo nezasluženo, ker mislim, da si nocoj Helios s prikazanem tega ni zaslužil. Kljub samo jih je rešlo samo Alvin Prav, tudi v zadnji četrtini jih je praktično dobesedno nekajkrat rešil z nemogočega položaja